Ta posnetek je namenjen vsem otrokom, pravzaprav vsem, ki imate otroke, sosede, nečake, vnuke. Vzemite si čas za njih in za kokos. Torej, otroci, ko boste z vašimi jadrnicami pluli po topnih morjih, usidrani v kakšnem otoku polnem kokosa, vam bo vse že znano. Kokos ima tri luknje. Te tri luknjice so edini mehki del kokosa. Edini mehki dostop v njegovo notranjost. Lahko ga odpremo z nožem. Lahko, kot to dela Izabel, z odpiračem steklenic. Poslušajte ta zvok. Takole, sem da predremo kokos. Ko? Jih enkrat. Meni je že ja, šlo. Ja, bravo. Bravo, odlično. Zdaj malo večjo luknjo. Ena je za zrak, ena je, da se tekočina steče ven. Lahko to steče? Skusi, obrni. Wow, Majer. Kaj se teče? Majer, bravo. Pazljivo z nožem. Evo, ne. Jaz bom brala zdaj. Ena. Je ful dobra. Je voda, koliko se va voda. Moj je bolj rumeno. Najboljša voda. To ni dobro. Ta? To je dobro? Dobro. Ta bo, vidiš, kobasi. Tun, tun. Pa se nam ne razbite. Svežino kokosa takoj ugotovimo po vodi. Motna voda je prvi znak, da kokos ni več dober. Dober kokos ima čisto vodo z dobrim vonjem in okusom. Takšna voda je prava in kokos bo zagotovo odličen. Bolje svež kokos, več vode ima v sebi. Starejši je, več kokosovega mesa bo imel v sebi in manj vode. Ta ima že nekaj časa, ampak bo vse na dober. Izabel vam bo pokazala njen način odpiranja kokosa v dedkovi orodjarni. Ulala! Wow, Izabel. Evo ga. Evo, se je že odlepilo. Pazi prste. Nekaj. Bravo. Tukaj je naše meso. Super. Je šla dovolj. Super. Dobro. Drugi način je, da damo kokos v pečico na 200 stopinj, 10 minut na eno stran, obrnemo še 5 minut na drugo
In boste videli, koliko lažje bo odpiranje kokosa. Medtem kokosovo vodo precedimo. Vodo bomo potrebovali za mletje kokosa. Zunanji del kokosa olupimo. Ta gre počasneje, ker je še svež. Pazljivo. Po 10 minutah obrnemo kokos. In še 5 minut iz te strani. Kadi? Takole. En kokos, še drugega. Odlično. Kokos, ki je bil v pečici, se zelo lepo in hitro lupi. To je sicer jedilno, ampak efekt je dosti lepši, če imamo belo kokosovo moko brez rjavega vmes. Kokos umijemo in zrežemo na manjše kose. Potrebujemo 380 gramov vode za vsak kokos. V mojem primeru 2 kokosa, torej 760 gramov vode. Uporabimo kokosovo vodo najprej in kar manjka, dodamo navadno mrzlo vodo. Razliko dodamo navadno vodo. Zaradi lažjega mletja meljemo po en kokos, v mojem primeru 2-krat. V sito damo sterilno gazo. Glejte to. To je kokosovo maslo. Čim bolj močno potisnemo. Kokos enakomerno porazdelimo po pekaču, po peki papirju in damo v pečico, da se posuši. Zelo pomembno je, da kokos ne ostane vlažen. Če ostane vlažen, bo dobil plesen. Suhega pa ga lahko shranimo zelo dolgo. Najte maslo, kokosova mast.
pečico, da se posuši in jo imamo kokosova moka. Kokos damo v pečico na 100 stopinj Celzija za 1 uro. Vmes večkrat premešamo. Prosim, bodite pazljivi, kajti sušenje je največ odvisno od vaše pečice. Kokos vzamemo iz pečice in ga pustimo na sobni temperaturi čez noč. Tako bo iz njega šla ven še vsa ostala vlaga. Kokosovo mleko pokrijemo in damo na hladno. Najbolje čez noč. Naslednjega dne bomo dobili 3 sloje. Zgornji bo kokosovo maslo ali kokosova maščoba, voda in vsebline. Kokosovo maslo precedimo. Če želite bolj fino moko, je dovolj, da jo semeljite. Kokos je pripravljen, da ga lahko shranimo. Kokos mora biti povsem dehidriran in to je največ odvisno od vaše pečice. Zato vam svetujem, da ga čim prej porabite ali pa ga shranite v zamrzovalniku.